Na četrtkovo jutro smo se blejskim osnovnošolcem pridružili na njihovi poti v šolo. Nekaj do 7 ure zjutraj smo se zbrali pred infocentrom Triglavska roža Bled na eni izmed 5 dogovorjenih točk na Bledu, odkoder se potem otroci skupaj z učitelji sprehodijo ali odpeljejo v šolo. Med njimi je bil tudi tretješolec Žiga, ki v šolo največkrat pride kar s skirojem. Zato mi je všeč, pa še hitro sem lahko v šoli. Takole s peš busom en za drugim smo odšli proti šoli. Aktivnost pod sloganom Gremo peš s Kokoško rozi so otroci dobro sprejeli. Všeč mi je, zato ker drugače nas gre večinoma veliko z avti in pa jaz, ko hodim peš, je težko, ker se ful več avtov vozi po cesti. In prav to, zmanjšanje motoriziranega prometa vsaj v okolici šole je eden izmed glavnih ciljev celoletnega evropskega projekta Trajnostna mobilnost v vrtcih in šolah, kamor je vključena tudi osnovna šola Josipa Plemlja Bled skupaj z obema podružničnima šolama, osnovno šolo Bohinjska Bela in Ribno. V okviru tedna mobilnosti otroke še posebej spodbujajo k temu, da v šolo hodijo peš oziroma na načine trajnostne mobilnosti, pove ravnateljica blejske osnovne šole Nataša Ahačič. To pomeni tudi šolski avtobus, tudi da si delijo avto s sosedi, prijatelji, da prihajajo s kolesom, z rolerji. S tem projektom želijo spremeniti potovalne navade otrok in njihovih staršev. Tudi njih spodbujajo, da se jim pridružijo in svoje otroke aktivno pospremijo v šolo. Če je le šansa, gremo peš v šolo ali pa s kolesom ali pa zato, da se zjutraj malo nadihajo svežega zraka, pa da lahko delajo. Ali v vrtcu, ko je hčerka mlajša še v vrtcu, ali pa v šolo. Se pravi, torej odložite v vrtcu ta mlajša hčerka, potem pa naprej še v šolo? Ja, tako, saj tlele pa je čist blizu, tako da ni panike. Se rada pol takole zjutraj z mamico pa sestrico sprehodaš? Ja. Vsak dan beležijo, na kakšen način otroci pridejo v šolo. Na matični šoli okoli 85% učencev pride v šolo na enega izmed zgoraj omenjenih načinov. Na podružnični šoli Ribno in Bohinjska Bela pa smo celo zabeležili po 100%. Tako da smo veseli, da otroci so zagrabili, otrokom je to všeč, vzpodbujajo se med sabo in si želimo, da bi to trajalo. Ne samo ta teden, ampak kar celo leto. Za še več spodbude pa lahko osvojijo prav posebne karte Kokoške rozi. Žiga je do sedaj pridobil 3. To smo dobili za šolo, ko smo zbirali kartice. Kakšne kartice? S Kokoško rozi, ko hodi v šolo. In kakšne vse ti si to zbral? Jaz sem do zdaj 2 skirojem, pa ambene druge več. 3 skirojem. Osvojijo lahko tudi karto Zlato jajce, ko celoten razred skupaj z učiteljico pride v šolo na enega izmed načinov trajnostne mobilnosti. In pa Kokoška rozi s krono, to je taka zlata Kokoška rozi, ki pa jo pridobi otrok, ki mogoče naredi kakšno posebno delo. Naprimer, da nekomu pomaga čez cesto, naprimer, da ima kakšen mlajši otrok težave in mu priskoči na pomoč pri tej hoji. Naprimer, dobil je en otrok, ki je pobral otroka, ki je padel s skirco. Tako da potem otroci te karte zbirajo in ko razred zbere karte, se potem lahko z njimi igrajo razne igre, naprimer Črnega Petra, Vojno, oziroma se jih sami izmislijo, katere igre bodo igrali. Tako je prijaznost in pomoč sovrstnikom še posebej nagrajena. Otroci te karte zbirajo in se z njimi tudi igrajo. Namen projekta je v prvi vrsti varen in okolju prijazen prihod otrok v šolo. Ob tem pa ne manjka druženja, zanimivih jutranjih pogovorov in kartanja med odmori.